Ne mi ti ga već djelat, ne, to je bilo pa preveš zeleno. Pa je tu, Dan, s telim sem se družil en dober teden. A zakaj sem ga imel na testu? Zato, ker je to Mustang. In taki ponudbi nikoli ne rečeš ne. Pa tudi zato, ker je bil avto, jaz ne vem, če se spomniš, koliko ne, 30 vlogov nazaj mogoče, sem ga prvič vozil, a veš, bil je prenovljen. Jaz ne vem, če se spomniš, sej prenova ni naredila ogromen, vsaj kar se zunanjosti tiče, zato ker recimo avtomatski menjalnik je nov, tako ima zdaj 10 stopn, ampak pri lučeh recimo, ne, prej se mi zdi, da so šli tako nagor, zdaj pa nadol zavijejo. Nadol, zakaj nadol? Pa se pa skodi, če mu živo srečaš, ne, pa se malo družiš z njim, pa rečeš, stari, it ain't too bad. Drugače pa Mustang, eden redkih avtov, v katerem se, če so ti Mustangi ali pa Fordi ali pa muscle cari všeč ali pa ne, skozi se malo smejiš. Pa sem pa ogruntil, zakaj je tako, pa je Saša Kapetanovič iz avtomagazina v nulo povedal. Mal zaradi motorja, mislim, come on stari, 5.0, V8, 450 konjev, Mal zato, ker je ta kontrast, veš, po eni strani je tak nesmislen, velik, ogromen, tudi malo koren, po drugi strani ima pa zelo velik smisla. Mislim, veš, že samo to, da se ti v enem avtu skozi malo režiš, to kar nekaj pomeni, to, v bistvu to veliko pomeni. Je pa tako, da imamo v familiji, ne? To, da imamo radi glasne Forde. Generalno, kakšen se mi je Mustang zdel, stari, točno tak, ko v resnici je mal poseben. Pa da damo najprej tehniko skozi, tale menjalnik 10-stopenski avtomatik se mi zdi, da je zelo dobrodošel. Meni se zdi, da je menjalnik z 10 stopnjam eden izmed poglavitnih razlogov, zakaj zna biti tudi varčen. Ker veš, da vsak, ki je videl ta avto, ne, najprej prašil, koliko ima konjev, takoj zatem pa koliko porabi. In pa le se rečem, na avtocesti tam je na 8,5, če sem se vmes še mal po mestu vozil čisto normalno, pa vsake to časa sem ga tudi stisnil, je pa tam med 11, pa razimo 12, pa nekaj več dost. Pa folk sam kva, da ne se zibati. Drugač pa ja, ja, zna bi tudi že, ne, ka ga teraš, če se orang spravaš, ali to Raceland, čeprav so kratki zaviti ovinki, a pa če ga teraš takole v ravni črti 30, 40, brez problema. Druga stvar, ki mi je pri tem avto všeč, vozna dinamika, ja, to ni težek je, ne, skor tono 800, daš 2 deca noter, je to 2 tone, ven se ne vidi najboljš, deluje malo korno, ampak ima pa prilagodljivo vzmetenje, ima blažilnike, ki se prilagajajo glede na podlago oziroma na program, ki ga ti v tistem trenutku nucaš. Pa zici so dosti široki, udobni, se veš, jaz sem mečkem bajsi, pa rabim zdaj že malo širši zic in si predstavljam, da bi lahko naredil tudi turo čez celo Evropo s tem avtom. Drugač pa se veš, jaz bi zdaj lahko nabil na dolg pa na počes o tem, kako se ta avto pele, ampak mislim, da tista čustva pa izkušnja, ki je najbolj pristna, pove tudi največ. Jaz sem z Mustangom pelil svojega brata Ernesta. Izvoli. Ti je všeč? Ja, ja. To če bom vse, veš. Čakaj. Kaj bi rekel, en avto. Ja. In najprej rekel tega. A veš kaj? Ne vem kva. Nekaj, nekaj ima. Pošuši. Kaj? Da ga ne bi kaj srel. S kakšno brzino. To sem zadel termo, ki se tole pripelil. Kaj gre, od posest pa nazaj? Ja, lej. On me pel, me špari zdaj lepi. Ne rabim še na morje pelat. Al? Ej, nek. Ej, nek. Mater, na kva ima to nas, ej. Pa ni za stonto Mustang. Ni za stonto Mustang. To pa je zadušil. Ja, pa tudi kar ovinke gre dobro, veš. Ja. Ne sam naravnost. Ne, tako, kako se je držal, a veš to? Še nisva do ovinka prišla. Pa pa je bilo tam f***a, pa ni cesta s... Ostaviš tu. Pa je... Sunce, žarko, ej. Fuck, ej, to mi dela adrenalin, veš kako.
pa sem ne pelo, pa z blesu zdaj. Stoj! Ej! Kaj je tu, no? Materno, no! A je se, ti libar, a? Ne me tega več delat, ne, to je bilo pa preveč zelo, no? Kaj je tu, no? Kako je pa tam motkne, sem pa, koga je štelj? A to, če v tem avtu ne uživaš, pa je no, da ga nimaš, dobar? Mal vrhunsko, da naravim se 15 let za meni več vozil, a zastopaš. A če bi ga jaz imel, prvič, to je neumen vprašanje, ja, imel bi ga, ampak veš, kaj bi jaz z njim naredil? Motor bi obdržal točno tako, kaj je, spremenil bi vzmetenje, pometil bi ven vse, kar je v kabini, razen volana, dal bi noter kletko, dal bi noter racing bucket seats in to je to, takšen bi bil moj Mustang. A ja pa še to, Mustanga sem vrnil, jutri prevzamem apa, ker pomeni, da sem en dan brez avta, zato hvala Autobroker, da bom lahko po fliku tole, pa sem vmes še malo fajn imel. Autobroker, veš, kjeri so, ne? Tisti, ki so mi posodili Teslo, pa Lambota, pa še kaj zanimivega imamo v planu, danes je pa namenil tole, to se pravi Porsche Cayman. Zdaj pa predim se tale vlog zaključ, ker verjam, da se že malo vleče, še en cold start za Dio, če smo na tak način začeli z Mustangom. Dajmo zaključiti pa s Porschem.